to je hrta pravi hod, ne? Tako da se mora koreanirati. Ja, moram ja. Pa fajn je, ki je dolga, ne? Na Ptuju je kratka, pa veliko nižji, tako da... Evo, malo više sva prišla. Ja, zdaj pa da vidimo, če je nama tudi uspe, kaj. Ja, krog bova že naredila. Ja, to gotovo.